ker je to še naprej naše poslanstvo, seveda želimo krepiti to našo ponudbo slovenskih izdelkov v vseh pogledih. Zato smo marca letos podpisali pogodbo z Zadružno zvezo, z gospodom Riskom, kjer smo se eni in drugi zavedali, da bomo intenzivno sodelovali in hkrati tudi intenzivno je delali na promociji slovenskih izdelkov. Zdaj seveda slovenskost postaja zelo širok pojem, ki še posebej pri prehrani, ampak mislimo, pravzaprav verjamemo v to, da so zadruge najbolj, torej najbolj pristno odsevajo to, kar zapravo slovensko je.